Čujete krike gorja po Primorju? Istra vas čaka, Goriška in Kras. Bratje, svetlika se na obzorju. Strnite vrste, bliža se čas. Komaj so se rane zarasle, komaj so trte vzcvetele. Pobočja kac in vinogradov. Komaj so vzbrsteli gozdovi in meje, ter ozeleneli kostanji in trave, je že nekdo s to črno in zasmehljivo barvo slonel na tej zemlji, da bi si jo prisvojil, da bi jo s puško in terorjem zaznamoval in jo napravil svojo last. Ta črna barva dučeja, ti okovi, to slepo ječanje prinaša novo usodo, ki jo bomo odpečatili, če tudi s krvjo, če tudi s solzami. Delaj in te ne morejo uničiti. Delaj in stremi za tem uresničiti najglobljo resnico tvojih spoznanj. A sedaj je treba borbe v nas, svete borbe brez strahu. Treba, da spoznamo svoj obraz in da izpovemo, mi smo tu, mi smo tu. Jaz pa vem za domovino in mi vsi jo slutimo. Iz muke trpljenja in suženstva neštetih milijonov bo zrasla naša domovina in vsa ta lepa zemlja z vsem svojim neizmernim bogatstvom. Lepo pozdravljeni vsi, ki veste za domovino in jo slutite, jo čutite in jo imate radi.
Pozdravljeni vsi, ki nas danes spremljate na drugačen način, pa vendar z isto zavestjo, srcem, ki bije za svobodo. Lepo pozdravljeni vsi, ki s ponosom stopate pod praporom partizanskih vrednot. Pozdravljeni iz Marezik, uporniškega kraja, kjer so se zavedni Slovenci vseh političnih prepričanj pred 99 leti uprli fašizmu v enem prvih uporov. Spontanemu in srčnemu, takšnemu, kot je bil čez 20 let tudi oborožen upor, ki se je začel s ustanovitvijo Osvobodilne fronte pred 79 leti. V Marezigah je goloroko ljudstvo pregnalo fašiste in dokazalo, da je pogumno srce močnejše od tiranije. Današnje praznovanje dneva upora je tokrat popolnoma drugačno od vseh dosedanjih. Pandemija koronavirusa nam onemogoča druženje na tradicionalni slovesnosti, vendar smo vedno našli način, kako se lahko družimo. V digitalnem času tako izkoriščamo elektronske medije, da se spomnimo svetlih dni našega upora. Na začetku današnje drugačne intermedijske proslave nam bo spregovoril predsednik Zveze borcev za vrednote NOB Slovenije, Marjan Križman. Osvobodilna fronta, ustanovljena 27. aprila 1941. v Vidmarjevi hiši v Ljubljani, je in ostaja temelj našega delovanja. Njena vizionarska gesla so že v svoji prvi točki vključevala pravico slovenskega naroda do samoodločbe. Vključno s pravico odcepitve in združitve z drugimi narodi. Tako pri osamosvojitvi Slovenije ne smemo pozabiti, da sta osvobodilna fronta in partizanski boj temelj slovenske samostojnosti. Vrhovni plenum osvobodilne fronte je sprejel odlok o vključitvi slovenskih čet v narodno-osvobodilne partizanske oddelke Jugoslavije. Novembra 1941. je na svojem četrtem zasedanju predstavil in sprejel sedem temeljnih točk osvobodilne fronte. Proti okupatorju je treba vršiti neizprosno oboroženo akcijo. Ta akcija predstavlja izhodišče za osvoboditev in združitev vseh Slovencev. Stoječ na stališču naravne in usodne skupnosti jugoslovanskih narodov, osvobodilna fronta ne priznava razkosanja Jugoslavije in deluje z vsemi silami za slogo in enotnost njenih narodov. Hkrati stremi k povezanosti slovanskih narodov pod vodstvom velikega ruskega naroda na temelju pravice slehernega naroda do samoodložbe. Z osvobodilno akcijo in aktivizacijo slovenskih množic osvobodilna fronta preoblikuje slovenski narodni značaj. Slovenske ljudske množice, ki se borijo za svoje narodne in človeške pravice, ustvarjajo nov lik aktivnega slovanstva. Vse skupine, ki sodelujejo v osvobodilni fronti, so se obvezale, da bodo lojalne v medsebojnih odnosih. Po narodni osvoboditvi oblast na slovenskem ozemlju prevzame osvobodilna fronta slovenskega naroda kot celota. Po narodni osvoboditvi osvobodilna fronta uvede dosledno ljudsko demokracijo. Vsa vprašanja, ki presegajo okvir narodne osvoboditve, se bodo reševala na dosleden ljudski in demokratičen način. Pod vplivom Atlantske listine je 21. decembra 1941. seznamu dodal še dve točki. V skladu s slovesnimi izjavami Churchilla, Roosevelta in Stalina bo po svoji narodni osvoboditvi o notranji ureditvi Združene Slovenije in o svojih zunanjih odnosih odločal slovenski narod sam. Osvobodilna fronta bo to elementarno pravico slovenskega naroda uveljavila in branila z vsemi sredstvi. Narodna vojska na slovenskem ozemlju raste iz slovenskih narodno-osvobodilnih partizanskih čet in narodne zaščite, kamor se pozivajo vsi zavedni Slovenci. Po italijanski okupaciji so člani vrhovnega plenuma odšli na osvobojene ozemlje in imeli nekaj zasedanj v gradu Soteska ter v bazi 20. 16. septembra 1943 so tam sprejeli sklep o priključiti slovenskega primorja zedinjeni Sloveniji. S tem je bil dosežen zgodovinski stoletni cilj slovenstva o združeni Sloveniji. Dobili smo temeljni kamen slovenske države, dobili smo okno v svet. Negiranje osvobodilne fronte in partizanskega boja je tiščanje glave v pesek in poskus revidiranja naše polpretekle zgodovine, ki je kristalno jasna, saj se je partizanska vojska borila ob boku koalicije zmagovalk v drugi svetovni vojni.
prisotnost takratnega predsednika Zveze združenj borcev za vrednote NOB Slovenije Janeza Stanovnika na slovesnosti ob obletnici izkrcavanja zaveznikov v Normandiji pove vse. Smo ponosni dediči vrednot osvobodilne fronte in partizanskega boja, ki nam je prinesel svobodo, samostojnost in samozavest, kar potrebuje vsak narod za svoj uspešen razvoj in napredek. Tudi to, da danes tu v Marezigah, kjer je 15. maja 1921. leta prišlo do prvega upora proti fašistom na volitvah v italijansko zbornico, lahko svobodno govorim, slovensko ni samoumevno. Žal, zaradi varnostih ukrepov in zaščito pred koronavirusom, svečanosti ob dnevu osvobodilne fronte in 75-letnici osvoboditve ne bo, kar pa ni ovira, da se teh zgodovinskih dogodkov spomnimo in jim namenimo nekaj misli in besed, ki nam bodo vlile upanje, da bomo tako pomembni zgodovinski obletnici, kot sta ravno ti dve, osvobodilna fronta in 75-letnica osvoboditve, dostojno in ponosno obeležili, ko bodo okoliščine dopuščale. Srečno, ostanite zdravi! Pohlepni, k nam so navalili in razdejali nam naš rodni krov. Mi pa nismo se uklonili njih podivjani sili in smo začeli z njimi boj. Hej, tovariši, pod orožje vsi, tujec mora z naše zemlje. Čaka Korotan. Čaka Štajerska. Čaka Sinje, Jadransko morje. Zdaj roke puške, mitraljez. Sovrag bo čutil, kako gorak je z nami ples. Hej, brigade, hitite, razpodite. Zatrite požigalce slovenskih domov. Kje so meje, pregrade, za slovenske brigade? Ne za nas ni pregrad in ne mej. Po slemenih oblačnih in po grapah temačnih. Vse od zmage do zmage naprej. Vse pa vsod, z gora, z gozdov, z porušenih domov in grobov kriči. Zaupajte, tovariši, verujte. V jeseni tej ni hrepenenje kalna voda. Ko divji, hrzajoči kon, prišla bo k nam svoboda. Osvobodilna fronta ni bila koalicija političnih strank in enako mislečih. Bila je koalicija enako čutečih, enako osramočenih, enako zavednih, enako pogumnih, enako srčnih. Upor slovenskega naroda se vedno rodi iz srca.
Spontan upor v Marezigah je izvala fašistična škvadra z zaničevanjem Slovencev in streljanjem na volišču na volilni dan, kar je domačine pripeljalo do takojšnjega upora s klicanjem: "Ljudje, prinesite sekire, kose, vile, kole in ne bežite." In so se uprli, ne glede na vse zatiranje v prihodnjih letih, in zasejali iskro upora, ki je ob ustanovitvi Osvobodilne fronte v osnovno idejo vključila enotno državo na celotnem slovenskem narodnem območju. Mi nismo hoteli sovraštva in kletve. Mi nismo hoteli požganih domov. Mi nismo hoteli uničene žetve. Mi nismo hoteli solza, ne grobov. Branili smo polja. Branili gozdove, branili smo mesta, branili vasi. Umirali smo za bodoče rodove, za tiste, ki bodo, ki jih še ni. Naj večno vam sije sonce svobode. Naj nikdar te sreče, kak tujec temni. Če vas bo kdaj skušal ukovati v okove, branite svobodo, kot smo jo mi. To je del besedila iz pesmi Sporočilo, ki ga je zapisala mirovna ambasadorka Fani Okičeva, in to je del resnice izpred 79, pa tudi 30 let. Ko je slovenski narod osramočen, ko mu vzamejo dostojanstvo, se prebudi. Upor slovenskega naroda se vedno rodi iz srca. Da, zdi se mi, da mali narodi bolj ali vsaj drugače ljubimo svojo domovino, kakor jo ljubijo veliki. Majhna je. In ker ne moremo opevati njene prostranosti, opevamo in poveličujemo njene kotičke, ki so polni lepot. Kajti lepota je podobna resnici. Resnica ne potrebuje debele knjige, da se nam razjasni. Lepota ne širnega, brezmejnega prostora, da se razširi, razbohoti, razcvete. Naj prostranost bobni in poje svojo mogočno pesem. Resnična lepota tiho žari. Svojo domovino poznamo, kakor poznamo obraz svoje matere. Domače so nam vse njene gube in gubice, poteze veselja in žalosti, brazde, bridkosti in skrbi. Nenehno čutimo objem njenih kmečko raskavih, a srčno dobrih, toplih rok. Stiskamo se k njej in jo branimo že 1000 let. Branimo jo največkrat preprosto, kar z golimi rokami. Toda branimo jo uspešno. Kajti prvi porok zmage je besna zaljubljenost, ki ne presoja in se zato tudi ne umika pred sovražnikovo premočjo. Da. Najprej je potrebna ljubezen, ki je vsako uro pripravljena dvigniti roko v bran. Potem šele prideta na vrsto razsodna misel in orožje. Zweiten Tisch, nur Zweiten.
zvonica zapel, ne bom ga za klobuk pripel. Odlomi ga, odlomi draga. Jaz bom ljudim poslal ta cvet, za komor i na križ pripet. Trpil pomladi taj in glej ta cvet, ta drobni čišnjo cvet, bo v njih izbrisam malo dušja spet in sled razžaril tožni jim pogled. Samo en cvet, en češnjev cvet, odlomi moja draga, saj veš, vsak tak pozdrav. Živeti, živeti, pomaga. Skupaj so stopili kristjani, liberalci, komunisti, kulturniki in se odločili za upor. V upor so bili vključeni ljudje vseh starosti, vseh stanov, vseh poklicov, znanj in veščin. Upor se je rodil iz domoljubja in je krepil domoljubje, tudi za ceno svojega lastnega življenja. P je za patriote, A za akcije, ki res sledijo, R za revolucijo, da vsi enak živijo, T je za Josip Broza Tita, ker vemo, kdo smo, I je za idejo enakosti, kjer v srcu nosimo, Z je za nas, za otroke, za družino, za tisti košček zemlje, kjer ga imamo vsi za domovino, A je za antifašiste, mlade in predane, ker jim ne pomeni nikoli na kolena, pa naj stane, kot stane. Jaz sem otrok teh dolin, morja, rek in kotlin, in živim za to, da se lahko borim. In pripravljen sem spet umret, ker hočem verjeti v svet, kjer jim domuje pravica, ne pa vlada krivica. Jaz sem odgovor na pregnane v taborišča, na zadnje krike talce, ko še zdaj odmevajo strelišča. Jaz sem odgovor na požgane domove, zaposlane v grobove, naplačujemo dolgove. In naša kri je taka, da ne bomo pozabili, niti v tisočih letih, kaj vse ste nam naredili, ker fašistov je vse več, zgleda treba začeti s partizan mentaliteto, na juri spet in spet. Stoji nam gori partizan in viče v dolino, oh. Uniforme se menjajo, vsi mladi pa ni može, vrednote ostanejo. Stoji nam gori partizan in viče v dolino, oh. Vsi mladi pa ni može, vrednote domovino. Jaz imam očitno v genih, da bom umrl stoje, ker se ne plazem po kolenih in naj se ve, v mojih žilah teče kri partizanska, ne pa četniška, ustaška ali boh ne dej domobranska. In jaz zaenkrat še vem, kjeri so kjeri, vem, kdo so izdajalci in kdo so heroji za zmeri. In nisem jaz gubljen v veri, jaz vem, kdo sem, jaz ljubezen do domovine v srcu nosem, zato na smrt fašizmu svoboda narodu odgovorim. Stisnem pestenjo ob čelu držim, ker vse drugače, lepše, bo takrat na svetu, ko junaški partizan bo z nagle okrasil lase dekletu. Jaz sem prisluhnul poetu, ko je govoril o življenju, našel ga je v našem trpljenju, mogočne pesmi bomo peli. Smo zadonel, vrjel smo v prihodnost in zato smo tudi uspel. Fašistom na oblasti naj se pesem ta usede, niste vredni, sem posvečen vam njegove besede. Lepo je, veš mama, lepo je živeti, to da za kar sem umrl, bi hotel še enkrat umreti. Stoji tam gori partizan in viče v dolino, oh, oh. Vsi mladi pa ni može, branite domovino. Stoji tam gori partizan in viče v dolino, oh, oh. Vsi mladi pa ni može, branite domovino. Ne Peter, jo veti, jeti. Je povedal mladka juh že pred leti, kaj ti pesmi tihe več ne ganejo srca. Ni ljudem do vzdihov, ni jim do solza in zato poeti naših dni pojte, kakor boju bajoneti, skušajte ljudeh razneti. Ogen, ki jim srci klisa, men se zdi, da večina poetov danes rajš molči.
Sam če veš pojet svoj dolg, če te v prsiške, naj se ti grlo odpre, zavika volk. To leto bo naše in naša bo leto spomlad, ko lepo bo biti mlad in pol enak. Povej današnjim borcem, kako smo partizani, borili se za prihodnost, ne pa čase za nami. Skupi zbrani, vseh vetrov, v osrču gozdov, sanja kaj bomo zgradili, ko pridemo domov. Povej, da nismo vedeli, da med nami so fašisti, ko postali so komunisti, da bi bili kapitalisti. Uničil vse, kar skupi smo gradili. Včas bo najstrašnejši molk, ko smo jim se to pustili. Stoji tam gori partizan, tovariši in tovrišice, ko prijete domov, nej ta pesem ne ostane samo med vami. Zaradi kulture, zaradi jezika in zaradi običajev je padlo na tisoče in tisoče mladih fantov in deklet. In ne pusti, da te pesmi zamrejo. Te pesme in živijo z vami, v vaših družinah, z vašimi otroci in vašimi vnuki. Ker tako in samo tako bomo naučili naše potomce ljubezni do domovine. Tako, da jim bomo sami pokazali, kako jo ljubimo. Smrt fašizmu še enkrat. Kar so nam siloma vzeli, za kar so nas ogoljufali in opeharili, bomo dobili povrnjeno in poplačano s tisočerimi obrestmi. Naša domovina je boj za prihodnost. Ta domovina je vredna najžlahtnejše krvi in najboljšega življenja. Iz muke, trpljenja in suženstva neštetih milijonov bo zrasla naša domovina. Vsa ta lepa zemlja z vsem svojim neizmernim bogatstvom. Tedaj bodo le še grenaki in grd spomin te gosposke domovine, na suženstvu zidane, s krvjo in solzami gnojene, sramota človeštvu za smeh pravici. Thank you.
Pred nedavnim umrli častni predsednik Zveze borcev Janez Stanovnik je Osvobodilno fronto označil za največji prelomni dogodek v slovenski zgodovini, saj smo Slovenci iz objekta zgodovine postali subjekt in gospodari lastne usode. Po Stanovnikovih besedah je Osvobodilna fronta 4 leta načrtno gradila svojo državo, saj na svoj prapor zapisala Združeno Slovenijo, samoodločbo slovenskega naroda, narodno vojsko in tudi ljudsko demokracijo. Ob tem je obžaloval dejstvo, da se je prav slednja takoj po vojni izrodila. Žal so osamosvojitelji delali prav take napake kot mi leta 1945. Denacionalizacija je bila prav tako zgrešena kot predhodna nacionalizacija. Če smo mi napravili krivice leta 1945, je popravljanje krivic napravilo več krivic kot pa popravilo. Če so bile napake v našem represivnem aparatu, so bile zahteve lustracije po letu 1990 nič manjša napaka kot tiste leta 1945, je podaril Stanovnik. V trpljenju in borbi so se rodile in utrdile vrednote, na katerih je izgrajena naša neodvisna država. Na začelje Ševškovega doma, kjer je zasedal Kočevski zbor, smo zapisali Cankarjeve besede: narod si bo sodbo pisal sam. Ko so prišli Nemci in domobranci, so v ta napis streljali in še danes imate ostanke teh strelov na Cankarjevem aforizmu. Toda slovenski narod si je svojo sodbo in usodo pisal sam in si jo tudi bo pisal sam. Žar minulih vojnih let v prsih nam budi spomine nanje, ki so iz temine v zarjo dvignili nov svet, nanje, ki v naš čas zazrti so odšli po poti smrti. Dolge v noč so šle kolone v smrt, da mi bili bi srečni. Že za njimi sonce tone, daljni so, nesmrtni, večni. Včasih še srce ustrepeče, misel svetla gre za njimi in kot v vetru cvetje rdeče, v prsih nam bude spomini. Bye.
naj svobodo ljudi, naj čast, poštenje, naj radostne pravice žuborenje privablja iz temin pojoča dlan. Vse, kar je velikega, rodi trpljenje. Zbežite sence, vzidi čisti dan. Z osvobodilno fronto slovenskega naroda je vzplamtela nova slovenska zavest. Iz naroda hlapcev smo postali narod svobodnih gospodarjev, ki naj bi si po Cankarjevsko pisal sodbo sam. S tem zaključujemo današnjo slovesnost ob dnevu upora. Na enak način bomo praznovali tudi 75-letnico zmage, ki bo letos zaznamovana spominjanjem na dneve zmage antifašistične koalicije med Normandijo junija 1944 in Poljano maja 1945. Se vidimo 9. maja ob 20. uri ponovno na tem kanalu. Smrt vsem fašizmom, svobodo narodu. Bog našo nam deželo! Bog živi naš slovenski svet! Brate, vse, kar nas je! Sinov sloveče matere! Sovražnike z oblakov! Rodunaj našega trešči grom! Prost, ko je bil očakov, napredaj bo slovencev dom! Naj zdrobenih roke si spone, ki še teže! Edino. Sreča! Sprava! Edino. Sreča! Sprava! Edino. Sreča! Sprava! Nazaj se vrnejo! Da otrok, kar ima slava, vsi naj si v roke sežejo! Da oblast! In z njo čast! Ko prej spet naša ustalast! Bog živa, Slovenke! Prelepe žlatne rožice, ni take mladenke, kot naše je krvi dekle, naj si nov, zarodnov, iz vas bo strah sovražnikov. Mladenči, zdaj se pije zdravljica vaša, vi naš klub, ljubezni domačije, dobenem ga ne smrti strup, ker zdaj vas, kakor nas, je srčno brani klical čas. Žive naj vsi narodi, ki hrepenje dočaka dan, da gore sonce hodi, prebiri sveta bo pregnan. Da rojak, prosba vsak, ne vrak, le sosed bo mejak. Nazadnje še prijatelji, zase zase vzdignimo, ki smo zato se zavadli, ker dobro v srcu mislimo. Dokaj ni, naj živi vsak, kar nas dobrih je ljudi.